To nima nobenega smisla več sploh. Jaz sem čist prevelik za vse te naloge, pa čist prevelike roke ima, da bi sploh kadarkoli zavil to klepo darilo. Pa itak v dimnik ne moram zlesti, nobene naloge ne moram sploh upraviti. Jaz mislim, da je najboljš, da kar grem. Ja. Najboljš, da kar grem, da tle me itak ne rabijo, da so sami dobri, pa pametni, pa mehni škratje. Jaz nimam tle več kaj iskati. Ampak res, pa še darilo si bom vzel s sabo. Ja. Tim! Ja. Tim! A ste kje videli Tima? Jaz ga iščem povsod, pa ga ne najdem. Kje? A tam? Tam? Ne, a tukaj v zadi. Au! Pod postlo! A nima... Ne. Oh! Ja, Tim, ja zakaj pa niste rekli takoj? Joj, ja Tim, kaj pa počneš tukaj? Oh, a to si ti zavil. Ja, odličen si, ljubček. Ne, nisem jaz tega. Glej, vem, da se sekiraš, ker nisi bil sprejet v škratovsko božično druščino, ampak vse je še drugo leto. Veš, ljubček, ni pomembno, kako si velika, pa kako veliko imaš srce. A ne, otroci, da je to najpomembnejša stvar? Da ima veliko srce in on ima največje srce. Tako da zapomni si to, škratek Tim. Zdaj pa prš v posteljo, da te bomo spet zjutraj budil. Mami ima prav. Gremo? Vse grem, mami.